Sony je že dlje časa prvak VR ponudbe konzolnega trga, kar v bistvu niti ni tako velik dosežek, kot se sliši na prvi posluh. Je namreč tudi edini izmed velike trojice, ki še naprej plodno dela na razvoju VR vsebine. Microsoft je sicer nekdaj imel plane, da bi se pridružil to dirko, a je kasneje načrte opustil, Nintendo pa je ponudil neko traparijo iz kartona, ki je bila popularna kakšen teden in se je dan danes nihče sploh več ne spomni. Tako je edini na tem področju ostal Sony, ki je leta 2016 na trg poslal prvi PSVR, zdaj pa je naslednik tik pred vrati. Mi smo našo kopijo prejeli predčasno in se v dobrem tednu testiranja prepričali, da je tole lepa nadgradnja v primerjavi z originalom, a če ste morda vmes posegli po kakšnih brezžičnih očalih tipa MetaQuest 2 ali Pico 4, potem vas morda PSVR 2 ne bo tako očaral kot vse tiste, ki so pripravljeni za svojo VR zabavo denar ponuditi samo Sonyju. Očala PSVR 2 prihajajo v standardnem pakiranju, ki smo ga videli že pri pakiranju konzole PlayStation 5. Kakšnega estetičnega presenečenja pri odpiranju škatle ne boste doživeli, saj boste v paketu našli samo belo-črna očala, dva enako obarvana kontrolerja in in-ear slušalke, ki jih priklopimo preko 3,5 mm vhoda na samih očalih. Pohvaliti je treba dodatna navodila, saj se je Sonyju celo dalo prevesti besedilo v slovenščino in čeprav to morda komu pomeni samo odvečni papir, je to lep znak, da imamo v naši državi tudi uradno podporo, ki se vsaj približno trudi z nekim oglaševanjem. Školjkasta lupina nosi enak dizajn kot konzola PlayStation 5, tako da vas čaka dokaj unikatna zaobljena oblika, ki na sprednji strani nosi 4 zunanje kamere, te pa bodo spremljale naše rokovanje s kontrolerji in zaznavale premikanje po prostoru. Na spodnji strani najdete režo za mikrofon, gumb za prižig očal in gumb, s katerim lahko kadarkoli vklopite funkcijo pass-through, ta pa vam izriše okolico v črno-beli barvi. Selitev na drugo stran nam ponudi vpogled v notranjost očal. Za udobje bo poskrbela ohlapna guma, ki mi sicer ni bila preveč všeč in mi je delovala nekam ceneno, zato bi na tem mestu preferiral kakšno gumjasto rešitev v stilu Elite Traka za MetaQuest 2. Harmonikasta prevleka je k sreči odstranljiva in ni dvoma, da se bo kmalu po izidu pojavilo cel kup rešitev iz strani ločenih zunanjih podjetij. Znotraj očal na to naletimo na dve leči, kjer vsaka nudi držljivo ločljivost 2000x2040. Sony je sem notri vložil največ proračuna, saj sta ekrančka tipa OLED, ki se osvežujeta pri 120 Hz, za povrh pa je podprta tudi funkcija HDR. Tega v svetu VR očal ne vidimo tako pogosto, tako da vas čaka izjemno odzivna slika z živimi barvami in tisto pravo temo, ki jo zna skupaj spraviti samo OLED. Tudi vidni kot, ki znaša 110 stopinj, je bolj redkost kot pa pravilo in kar se tiče specifikacij žičnostih VR izkušenj, PSVR 2 preseže tudi Valve-ova lastna očala Index. Priznati moram, da z originalnimi očali PSVR nimam veliko izkušenj, a slišal sem, da si pri tistih moral za uporabo najprej namestiti kamero, ki je na to spremljala tvoje gibanje, teh zadev pa pri nasledniku ne potrebujete. Očala preko dobrega 4 metra dolgega kabla priklopite na vhod USB-C, ki ga najdete na sprednji strani konzole PlayStation 5, na kar je treba najprej opraviti začetne nastavitve, ki boste spremljeni na zaslonu. Najprej bo treba povezati kontrolerja, ki sta bila spočeta povsem na novo. Vsak od njiju lepo sedel v roko, na vsakemu pa najdemo 5 gumbov, tu pa sta še 2 paličici, ki sta v igrah zaslužni za premikanje ali obračanje pogleda. Prstoma boste stiskali 2 sprožilca, ki vsebujeta, tako kot je to v primeru igralnega plaščka DualSense, odpornost, kar vam bo povečalo stopnjo zatopljenosti v igralne izkušnje. Ob strani se na vsakem kontrolerju nahaja še dodatni gumb za oprijem, z njim pa boste v igrah grabili za predmete ali pa nemara plezali po kakšnih stenah. Kontrolerja se polnita prek povezave USB-C in prinesete okoli 6 ur zabave, kar je sprejemljivo in v svetu VR zabave boste tako ali tako med igranjem naredili več premorov in med tem časom lahko poskrbite tudi za polnjenje akumulatorjev. Na to nastopi trenutek, ko si nataknete samo očala. S pritiskom gumba na zadnji strani očala razširite, gumb pa lahko na to zavrtite in si tako očala bolje pritrdite na glavo. Na sprednji strani očal boste našli še en gumb, s tem pa lahko sprednji del oddaljite ali približate ter tako poskrbite za boljše udobje. Za razliko od kakšnega Questa 2 je prilagajanje očal dokaj zamudno. Velik del krivde tule nosi dejstvo, da sprednjega dela ne morete prilagajati navzgor in navzdol, kar je pri brezžični konkurenci postal že standard. Težave se potem nadaljujejo pri prilagajanju IPD-a, torej razmerja med zenicami. PSVR 2 za prilagajanje IPD-a ponudi programsko rešitev, saj lahko znotraj očal lovimo naši zenici v 2 odprtini, to pa počnemo preko fizičnega kolesa,
mesa, dokler najdemo tiste sladke točke, ki izvrže idealno sliko. Problem je, da pri premikanju leč dejansko začnemo ščipati nos in na njem začutimo trdo plastiko, kar je presneto neprijeten občutek. Skozi nekaj dodatnega prilagajanja mi je vendarle uspelo ujeti neko ravnotežje udobja in dobre slike, a tista sladka točka je izjemno občutljiva, tako da se mi je med igranjem večkrat pripetilo, da sem jo izgubil, na kar sem gledal megleno sliko, vse dokler si nisem očal spet popravil. Sony sicer pravi, da je PSVR 2 dovolj prostoren, da lahko vanj skočimo tudi z nošnjo korekcijskih očal. A to ni pametna poteza, saj boste vedno tvegali, da preko stekel spraskate leči, ker pa sprednjega dela ni moč premikati gor in dol, boste na spodnjem delu vedno imeli nekaj prepustnosti svetlobe. Preden se vržemo v igranje, je treba poskrbeti še za zvok. Tega boste poslušali preko priloženih in-ear slušal, ki jih elegantno pripnemo na zadnji del očal in na to priklopimo v 3,5 mm vhod, seveda pa lahko uporabite tudi kakšne brezžične Bluetooth slušalke, ki podpirajo povezavo na konzolo PlayStation 5. In na to se lahko začne akcija, ki je bila med našim testiranjem nekam ubožna. Sony nam je sicer podelil kodo za igro Horizon Call of the Mountain, a kakšne druge igre nismo dobili. Pričakovali smo, da bo ob zagonu igr Gran Turismo 7 in Resident Evil Village konzola samodejno preklopila v VR pogled, a to se ni zgodilo. Razvijalec bo namreč posodobitve za te naslove izdal šele čez nekaj dni, tako da smo se pri igranju lahko zabavali izključno v igri Call of the Mountain. Vtis o tej lahko pogledate v ločeni recenziji, tule pa lahko povemo, da je igranje potekalo brez kakšnih večjih tehničnih težav. Pomembno je, da se pri igranju nahajate v dobro osvetljenem prostoru, saj bodo drugače kamere težje zaznale vaš položaj rok. Kontrolerji se lepo tresajo, napredni učinki DualSense pa so bili ugrajeni tudi v samo očala, kar pri igranju priskrbi nekaj zapomljivih trenutkov. Kljub temu, da nismo imeli priložnosti testirati prave VR naslave, se lahko pozabavamo v navadni 2D izkušnji. Nekoliko sem sicer razočaran, da Sony ni ob očaljih pridodal kakšnega brezplačnega VR naslava, ki bi nazorno pokazal vse prednosti tega sistema. No, zanje nekaj takšnega že naredil za samo konsolo PlayStation 5, medtem ko tule dobimo prazen nič. Morda sem malce zahtevano, pričakoval sem tudi namensko prirejen uporabniški vmesnik, ki bi bil oblikovan specifično za VR, a dobimo samo domači zaslon, ki je identičen tistemu za PlayStation 5, da tule lebdi v zraku obkrožen s temnino. Temu zaslonu Sony pravi Cinema Mode in z malce domišljije bi to lahko imenovali za virtualni televizor, ki mu lahko prilagodimo velikost in na njem igramo čisto vse igre, ki so na voljo za konzolo PlayStation 5. Izkušnja sicer ne bo tako dobra kot na kakšnem pravem kakovostnem televizorju, a sliko boste gledali s podprtim HDR-jem in pri 120 Hz, kar ni slabo. PSVR 2 preko tega postanejo tudi nekoliko prenosljivo očala, se jih morate vedno imeti priklopljena na konzolo, a ta mora biti na televizor priklopljena samo pri začetni nastavitvi, no to pa lahko konzolo in očala preselite kamorkoli in navadne naslove igrate znotraj očal. Le pozorni bodite, da sabo nesete tudi kontroler DualSense, saj navadne igre VR krmilnikov ne bodo zaznale. Očala PSVR 2 so tako presneto zanimiv izdelek, ki bodo živela ali umrla glede na kakovost igr, ki bo zanj spočel Sony. Res je, da zadeva ni poceni in da brezžični prvak MetaQuest 2 ponuja samostojno igranje ali pa priklop na PC, zraven pa ponuja še kup drugih aplikacij, ki niso vezane samo na igranje. A po drugi strani je zdaj Sony edini, ki bo preko očal PSVR 2 dostavljal resnične AAA igralne izkušnje, saj tudi VR igranje na PC-jih praktično podruša. Škoda je sicer, da PSVR 2 ne deluje na PC-ju in dvomimo, da bo to sploh daj mogoče, saj želi Sony preko teh očal ustvariti svoj ekosistem, kjer bi služili od prodaje ekskluzivnih igr na domače konzoli. A če res drži njihova obljuba, da je za PSVR 2 v izdelavi več kot 100 igr, potem lastnike teh očal čaka svetla prihodnost. Težko pa je trenutno upravičiti izdatek 600 evrov za en polnopravni naslov in kupček predelav, ki že obstajajo druge in med katerimi najbolj navdušuje brezplačna nadgradnja za Gran Turismo 7. Tiste res polne vtise bomo lahko tako podali šele nekje proti koncu leta, ko bodo imela ta očala, vsaj tako upamo, veliko bolj raznovrstno in vznemirljivo ponudbo igr. Tako, za nami je še en opis VR očal in tokrat smo se spravili na najnovejši PSVR 2, ki bo kmalo na voljo tudi za najem v spletni trgovini eigre.si. Za vas imamo še nekaj zanimivih opisov, tako da se vidimo naslednjič.